Tok tok otroci, gledališka skupina osnovne šole Brusnice je pripravila predstavo Prid trgat. Poglejmo si njihovo uprizoritev z območnega srečanja otroških gledaliških skupin v Dolenjskih Toplicah. Ali smo šele v tretji vrst? Kod pa so vsi? Ja, Miha je mogel v revozi potegniti, tam rad so šli na nek rojsten dan v kosarnico, je doma pa še cajt po šihti. Sej, a včasih je trgatev prazen, zdaj pa ni aldi za dobit. Tu je cel let del. Pr sosed so že vse trte posekal, pa jabuka nasadil. Take, da ne treba nič pricati. Koga je pa tako tako poštrefna? Jo poznaš? Ne. Kaj pa to dela? Dobar dan. Sem prav prišla. Stančevo mamo sem prišla pogledat, pa je Matej še rekel priti trgat. Sem njegova sestrična iz Ljubljane. Evo, in sem tle. Čigava je? Huda klinava, a ne vidiš, da je čist Marjanu podobna? Kemu Marjanu? Od Štrakove pece? Ne, un huda klin, veš, ka ma na kavca nogrek. Zdravim Barbare. Martina, Melanie Ornel. Lepo pozdravim. Majda. Melanie Ornel. Kako? Kva ste? Melamina? Ne, Melanie Ornel. Prej sem bila Melanija, ampak mi to ime ni numerološko ustrezalo, pa sem si ga šla spremeniti. A ni to fajn, da se da to zdaj vse zrihtati? Gospa, sej lepo govorite, sem jaz, vas nič ne zastopim. Mi nimamo vnera zaprat, je predrago, je tisti z evroština, glih tako, dober mehčalc. Pa kako ste rekel, Melamina? Melanie, z Y-om, Y-om na konc. Y-om, ja, poznam. Sej mislim, da sem ga imela. Sam je popisan z gaga pekla. Mam zdaj raj, mol pa za kontrol. Majda, ali imamo polne škafce? Brenta! Brenta! Pa, Brenta! Pa, kakšen užem ima spet, da ga ne vedem koder. Lahko bi se malo poahil. Jaz imam že župo na šporheti. Ja, koga pa? Čakajte? Ja, Brento. Sej, jo bo Matevž prinesel, da spraznemo tole. A ne more samo hoditi? Brenta, hode, ma Jezus Marija. Jaz teh mečih čist nič ne dostopam. Ja, kdaj pa še Brenta sama šla? Mislim, da to ni ravno Tereza Invalide. Hočem reči gibalno overane. Je kar precej okreben. No, saj, še sama nisem vedela, kaj bi bula z otroso. Vidim ja, da ste res malo... Obrno komentar. Morate imeti bolj take šulne. Na štrpac. Pa si nam nove Salomonke. Pa škare od Gardena. Je pa sladu? Ja,
Letos je dost cukra, še jaz ga moram preveč. Če ne bi na vsake kvatre dala cnjena žnabel, bi radila baklava. Majda, ne trabezlej. Zato pa ja tako, ko zamš, a cnije samo na vsake kvatre. Dej, dej, bejš. Skrbljaj, skrbljaj! Skrbljaj je men! Koga pa je? Ali je samo strgavka? Ježiš, kak ste se obstrašali. Ne treba biti tako strahopetna. I bom jaz sega natačila. Ga ne treba nič šparat. Malo že skup vleče. Nuna, nu! Spi en glas. Tišen mož. Ala, pejmo kaj pod ar. Senco. Mirkej, Mirkej, lepej sem je zanč ugraben pala. Višno zato, ker si prazno pletenko sabo trogala. A lahko dobim še en kozaček? Nisem vedela, da je grozdi polno žuškov. To ni še nič. Sem brala v cajtanji, da so špari nadam med bananom. Čak, kako se že reče? Ja, najgravžne tarnotele. Tarnotele? Tarnotele. Poznate? To so oni apelki, ki niso ko suhe južne, ampak ko smar, ko moj Matevš. Ja, ja, poznam tarantele. Veste kaj, mislim, da tale trgatev ne bo zame. Polno pečevine, kakšen žužek mi lahko zdaj dopade, pa še tale sok je ful preveč sladek. Imate kaj flaširane vode? Vodo je treba šparat, zdaj, da smo tako visoko v bregi. Da se ne bomo predolgo punštale, bomo tako naredile. Matevža... Ne, dekoder. Pa ne samo mi, tajmo kevder. Jaz bom južno dokončala, kafe skuhala, pa potico narezala. Pa korca orejhov, pa jabolk vam bomo dal za lun, da ne boste v Ljubljan, sam banane za parkir. Za Martina, ko imam pa jaz gud, jaz sem namreč Martina, pa pride spet kaj dol pod gurje. Zdaj, ko vem, da smo žlak, vam ne bo več treba mošta pot. Ja, ga boste že spili do takrat? Ne, ne, za Martina nam ga pa vedno ukradejo. Vsako leto, res, pa nič ne prijavite. Vi miški ste mi kunšni, bor, gremo gor, bomo za prmej, mi še lekcijo iz kemije.